Lepo pozdravljeni na praznovanju rojstnega dne, na praznovanju 60. obletnice Glasbene šole Radovljica. Dobrodošli prav vsi, učenci, učitelji, gostje, vsi podporniki Glasbene šole, vsi, ki vas glasba navdihuje. In pač vsi tisti, ki morate biti tukaj. Vsi so rodniki, starši, tete, detki, babice. In vsi tisti, ki pač še ne veste, kaj vas čaka. Danes praznujemo res častitljivo obletnico in skozi 60 let so se v glasbeni šoli kalili in usklili mnogi, tudi taki, ki so danes odlični slovenski glasbeniki. In pa vidva. Ja, vidva zares dobro igramo, v bistvu samo na struno glasilko. O uspehih ter volji Glasbene šole Radovljica ne gre dvomiti. Saj ustvarja prave glasbene virtuoze, ki ne le zmagujejo na tekmovanjih, temveč predvsem v mladih uspe vzbuditi veselje do glasbe, ki večinoma pomeni tudi veselje in optimizem v odnosu do ljudi. V 60 letih se je Glasbena šola Radovljica nenehno tudi razvijala, posodabljala in večala. Samo v zadnjih 10 letih so obnovili učilnice, upravo, dvorano, uredili so tudi centralno zaklepanje za glasbeno šolo, zato da zdaj lahko vsi učitelji uživajo, ko grejo domov in naredijo lup, lup. Zvočno so celo izolirali učilnico za nauk o glasbi in akustično orkestrsko učilnico. Zdaj končno uživajo tudi vsi prebivalci Linhartovega trga. Tako ali drugače. Glasbena šola Radovljica pa ne deluje samo v Radovljici, oddelke imamo tudi na Bledu, Lipnici, Gorjah, Lesah in Bohinju, kar pomeni, da dober glas res seže v 9. vas. Glasba je dar za tistega, ki jo ustvarja in za tistega, ki jo posluša. Glasba je dar za posameznika in človeštvo, ker dviga duha, oblikuje zavest, ustvarja odnose in širi srce. Glasba se kot dar ne uveljavi kar sama po sebi, ampak šele takrat, ko v mladih glasbenikih vzbudimo resnično ljubezen do nje. Obenem pa jim dano tudi strokovno znanje. To delo je osnovno poslanstvo glasbenih šol, tudi naše, radovljiške. Velik del zgodovine Glasbene šole Radovljica ste pa tudi vi, draga publika. Zato želim, da ste danes del te današnje obletnice in bi z vami, lahko sem Katja, poskusil nekaj ustvariti. Jaz bi vas razdelil na 3 tretjine in če naredimo tukaj eno črto, ste vi moja prva tretjina, dajte zaploskati, prosim. Okay. Če naredim tukaj le nekje eno črto, vi vmes ste moja druga tretjina, dajte zaploskati. Vi ostali ste pa moja tretja tretjina, dajte zaploskati, prosim. Ok, super, ni tekmovanje to, ok. A vsi poznate skupino Perpetuum Jazzile? Ja, ok, tisti, ki jo ne boste pa videli. Oni na koncertih zmer probajo ustvariti dež. In jaz bi to danes z vami probal, ko jaz pokažem na eno tretjino, ponavljajte za mano in to delajte to, ker vam ne rečem, da delajte kaj drugega. Vi pa zato, da to deluje, potreboval popolno tišino, ok? Bomo probali pa ustvariti dež, ok. Prava poletna nevihta. Poletna nevihta, evo, ampak hvala Bogu, da vas nimamo tukaj držja. Katja, meni se zdi, da imamo čudovito publiko, ki so več kot dovolj pripravljeni, da začnemo z našim slavnostnim koncertom. Ste za?
Ja, danes nas čakajo 4 res fantastični orkestri Glasbene šole Radovljica z odličnimi solisti, ki so zdajšnji ali nekdanji učenci Glasbene šole. In na oder najprej vabam godalni orkester Radovljica s solistom Lenartom Prekom na violončelu, ki je pri 5 letih, ko je še igral kljunasto flavto pri gospe Mariji Kolar, izjavil, citiram, jaz že ne bom na to pišu pošpilal, jaz hočem igrati nekaj resnega. No, in zdaj on igra violončelo, je v 7. razredu Glasbene šole in je prejemnik že 2 prestižnih nagrad, srebrne plakete in zlate plakete in 1. mesta na državnih tekmovanjih. Druga solistka je pa Mateja Bajt, ja, aplauz, seveda, ja. Druga solistka je pa Mateja Bajt na kljunasti flavti. Je tudi odlična profesorica, ki poučuje na Akademiji za glasbo in konzervatoriju za glasbo in balet. Kot solistka članica in vodja raznih ansamblov sodeluje z uglednimi slovenskimi in tujimi glasbeniki in koncertira v Sloveniji in po celi Evropi. Na odru torej godalni orkester Glasbene šole Radovljica in dirigent Peter Avšič.
Skozi 60 let se je nabralo veliko spominov in vtisov, ki so zbrani tudi v zborniku in tudi midva imava še nekaj spominov. Katja, bi delila ti kakšen tvoj spomin z nami? Jaz imam en tak lep spomin, ampak na inventar glasbene šole. Dobro se spomnim, ko smo imeli teorijo pri gospe Mariji Kolar, je ona fotokopirala notna črtovja na ročni fotokopirc. To je izgledalo tako, da je ona nalila tinto, ta notna črtovja so bila vijolična, malo spacana, ampak zelo lepo so dišala po sveži tinti. Ali se ti še dobro spomniš tega? Ne, jaz sem pa malo mlajši, Katja. Prosto. Kako vas gleda ročni fotokopirci? Jaz si to predstavljam, da pač se usedeš pa prepišeš neki. Ne, no, vse ti pravim. Gospa Kolarjeva je nalila vijolično tinto, zavrtela eno ročico, kaj pa vem, se ga je znala samo ona uporabljati. Ok, v bistvu mi smo tukaj danes, da poslušamo glasbo. Nadaljujemo s harmonikarskim orkestrom Glasbene šole Radovljica s solistoma Mojco Hrast, ki danes prvič nastopa kot solistka, obiskuje 7. razred flavte, leta 2014 pa je na tekmovanju v Trevizu dosegla odlično 3. mesto. In pa vsem dobro poznani Blaž Trček, ki je od leta 2002 redni član Big Band RTV Slovenija in je njegov bariton saksofonist. Kot član ansambla je sodeloval in snemal z mnogimi znanimi imeni svetovne glasbene scene, sicer je pa Blaž tudi srce in duša radovljiškega Big Banga. Dirigent Gašper Primožič.
Ste prepoznali po filmsko, mogoče kakšnega otroka, mogoče kakšnega učitelja, ste prepoznali kakšnega? Ne, res nobenega, rad so to dejanski učenci in učitelji iz glasbene šole. Zagotovo ste prepoznali učitelj na trobente, ki pa ni samo učitelj, ampak je tudi ravnatelj glasbene šole Radovljica. Definitivno je pa edini moški, ki ga jaz poznam, ki ima trajno. Tako da ja, bi ga povabil na oder, da z nami deli par 10. Gospod ravnatelj Marko Možina. Spoštovani gospod župan občine Radovljica, Ciril Globočnik, spoštovani župan občine Bled, gospod Janez Fajfar, spoštovani direktor direktorata za predšolsko vzgojo in osnovno ter glasbeno šolstvo magister Gregor Mohorčič, spoštovana sekretarka za glasbeno šolstvo na Ministrstvu za izobraževanje, znanost in šport gospa Marija Gregorc, spoštovani predsednik Zveze slovenskih glasbenih šol Boris Štih, ravnateljice in ravnatelji glasbenih šol po Sloveniji, ravnateljice in ravnatelji aktivov gorenjskih osnovnih in glasbenih šol, učitelji, starši ter ostali gostje, lepo pozdravljeni na našem praznovanju. Glasbena šola Radovljica praznuje 60 let svojega delovanja. V vseh teh letih povprečen zemljan doživi otroštvo, najstniška leta, odraste in se postara. Tudi ustanove skupaj s svojimi obiskovalci rastejo, se razvijajo, zorijo, se starajo in se končno postarajo, včasih tudi zastarijo. A to ne velja za našo šolo. V glasbeno šolo znova in znova hodijo otroci in najstniki, tako da je šola ves čas v polnem mladostnem zagonu. Naše učilnice so še polne, program se širi in izboljšuje. Standardi se dvigajo in otroci so vedno ambicioznejši. Učenci poskrbijo torej za mladostni pridih, nagajivost in neumornost, polno novih idej, zaradi česar nikakor ne moremo zastareti. Za realizacijo idej in umetniško dovršenost pa so zadolženi učitelji, ki učence spodbujajo na poti glasbenega ustvarjanja. Glasbena šola Radovljica je vedno dosega neprecenljive uspehe, tako na tekmovanjih, kot v okolju, v katerem ustvarja. Učenci so na raznih tekmovanjih velikokrat osvojili tudi do maksimalno število točk. Po drugi strani so dobili aplavz in spodbudo domačih ljudi, sokrajanov, kar je še večja potrditev. Šola kot taka ne bi mogla živeti, če ne bi dihala s krajem, se povezovala in sodelovala pri raznih projektih. Lahko smo ponosni, da so vseh teh letih v glasbeni šoli Radovljica kakovostno izšolali sedaj uveljavljeni glasbeniki. Nekateri poučujejo na fakultetah doma in v tujini, koncertirajo po vsem svetu, igrajo uveljavljenih orkestrov po Evropi. In ne smemo pozabiti na uveljavljene glasbenike zabavne in narodne zabavne glasbe, ki so dobili osnovno glasbeno znanje prav v naši glasbeni šoli. Glasbeno šolo trenutno obiskuje 337 učencev, učijo se različnih inštrumentov. Predšolski in šolski otroci se pridno pripravljajo za vstop v glasbeno šolo ter pojejo v otroškem pevskem zboru. Ponosni smo lahko, da smo okrepili orkestrsko igro, ki je vsako leto boljša. Poleg vseh orkestrskih inštrumentov, ki jih poučujemo že precej let, nam je uspelo na novo odpreti oddelek fagota. Obdržali smo harmonikarski oddelek na najvišji kakovostni ravni, uspelo pa nam je celo realizirati dolgoletno tiho željo oddelek baleta. Vse te zasluge lahko med drugim pripišemo učiteljem, tistim, ki so vrsto let ustvarjali, ki so bili in so še del te 60-letne zgodbe. In tistim, ki z njo korakajo, jo zaznamujejo in nadgrajujejo zadnja leta. Učitelji, ki so požrtvovalno porabili svoj prosti čas za svoje učence in jih pripeljali ne do vrhunskega znanja, temveč prizgojili tudi ljubezen do glasbe za vse življenje. Mnogo otrok je odraslo vrhunske glasbenike v ljudi, ki ljubijo glasbo, ali pa pozorne poslušalce, ki cenijo, da ta del kulture in ne uživajo. Celoten kolektiv je uspešen na svoji poti in cilji so vedno doseženi, rezultati pa vrhunski. Dosedanji uspehi so osnova za naš pogum pri soočanju z novimi izzivi. Poleg tega so starši pomemben člen pri glasbenem izobraževanju svojega otroka.
saj poleg učitelja svojega otroka motivirajo in spodbujajo k ustvarjanju. Zato ji gre še posebna zahvala. Da Glasbena šola lahko praznuje 60 let delovanja, gre tudi zasluga nekdanjim ravnateljem, gospodu Franju Zorku, Janezu Jemcu, gospodu Egiju Gašperšiču in gospe Mariji Peternel. Zahvala gre tudi vsem občinam in njihovim županom, v katerih delujemo in poučujemo, Radovljica, Bled, Boh in Gorje. Saj je naše skupno sodelovanje zgledno in uspešno. Še posebej gre zahvala občini Radovljica, ustanoviteljici Glasbene šole Radovljica. Sodelovanje v skupnih projektih je iz leta boljše, zato so naši uspehi in njihova izvedba lahko vsako leto kakovostnejši. V prihodnji si želim, da bi bila naša glasbena šola še bolj zasidrana v naš kraj, v srca učencev, učiteljev, staršev in vseh krajanov. Želim si tudi, da bi prestižna in izredno urejena lokacija glasbene šole ostala nespremenjena vsaj še naslednjih 60 let. Verjamem, da so se zidovi radovljiške graščine v 6 desetletjih močno prepojili z glasbo in notami. Še vedno poudarjajo grajsko spoštljivost, dostojanstvo in lepoto vsakič postopimo vanje. S tem pridihom tudi glasba in njeni izvajalci dobijo svoj čar, ne glede na letni čas in stoletje, v katerem se trenutno nahajamo. In še misel za konec, življenje je lepo, še posebno, če je začinjeno z glasbo. Hvala. Ustanoviteljica, kot rečeno, Glasbene šole Radovljica je občina Radovljica in njen velik podpornik, ki pa pogosteje mora plavati v drugih vodah kot pa v glasbenih, je tudi župan, gospod Ciril Globočnik. In zdaj vas vabim, da pridete na oder in tudi vi pozdravite občinstvo. Prosim. Spoštovani gostje, drage učiteljice, učitelji in seveda vsi, ki hodite v glasbeno šolo, predvsem pa tudi prisrčen pozdrav staršem, ki spodbujate vaše otroke. Sej zdajle resnično ne vem, kaj naj dodam k tem prelepem uvodnem delu nastopajočih, k tem filmu, ki je bil prikazan, kako šola resnično deluje na vrhunskem nivoju. Ampak vseeno bi pa poudaril izjemno prizadevnost vaših učiteljev, učiteljic, kajti toliko učencev, učenk, kot jih imate vi, mislim, da jih ima malo katera glasbena šola v Sloveniji. Mi se na občini Radovljica globoko zavedamo vašega poslanstva in ga tudi podpiramo. Tako bo tudi v bodoče. Še na nekaj moram pa spomniti, ki je bilo tudi prikazano v filmu, vaši učitelji, učiteljice izjemno radi nastopijo tudi v svojih sestavah. In tukaj so nas globoko presenetili tudi na občinskih proslavah, zato iskrene čestitke in tudi za nadaljne sodelovanje vabljeni. Na koncu bi dodal, da si želim, tako kot je ravnatelj uvodoma povedal, izjemnega sodelovanja tako z glasbeno šolo, kot tudi z ostalimi občinami in pa jasno, da bo razvoj, ki se je v vseh teh letih nadgrajeval, šel strmo pot navzgor, tako kot je danes in lahko vam povem, da sem ponosen in sem prepričan, da je to ena izmed 3 najboljših glasbenih šol v Sloveniji. Na koncu iskrene čestitke vsem, vseh generacij, ki ste bili v preteklosti in v sedanjosti na vseh področjih tako aktivni, da se lahko občina Radovljica ponaša preko svoje občine in preko meja. Še enkrat iskrene čestitke ob 60-letnici. Hvala.
Hvala, gospod Župan, tudi za vašo čestitko. Ker pa je danes slavnostni koncert, slavnostna prireditev, slavnostna obletnica, me veseli, da je med nami tudi direktor direktorata za predšolsko vzgojo in osnovno ter glasbeno šolstvo, magister Gregor Mohorčič, ki ga vabim k slavnostnemu govoru. Prosim. Spoštovani ravnatelj, cenjena župana, ostali cenjeni gostje, predvsem pa drage učiteljice, učitelji in pa učenci. Vsi veliko veselje mi je, da vas lahko v imenu Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport pozdravim na današnji slovesnosti. Danes praznujete častitljivi jubilej, 60-letnico uspešnega delovanja samostojne javne glasbene šole v Radovljici. Že 60 let uspešno skrbite za glasbeno vzgojo in izobraževanje mladih, s svojimi prireditvami in koncerti pa prispevate k bogatemu kulturnemu življenju vseh prebivalcev vašega okolja in tudi širše. Glasba človeka oblikuje in plemeniti, osrečuje, razvija ljubezen, ne samo do lepega, temveč tudi v skupnosti. Glasba je skrito pribežališče, v katerem lahko odkrivamo vse, kar globoko v sebi želimo in izkusimo. V glasbi najdemo svoj mir, v njej razživimo svoje veselje in radost, z njimi izpeljemo skrite želje, čustva. Lahko je samo naša, osebna, z njo se pa dotaknemo tudi tujih src in si odpremo pot do njih. Slovenci smo se skozi stoletja ohranili kot narod, ker smo zaupali v svojo duhovno moč. Te nam ni mogel nihče streti. Zagotovo je glasba kot umetnost z zelo širokim spektrom delovanja vplivanja na človeško dušo veliko pripomogla k ohranjanju slovenske narodne identitete. To, kar je ohranilo narodno zavest naših prednikov, je v bistvu živo še danes, seveda v drugačnih okoliščinah in z drugačnim pristopom. V Sloveniji deluje 67 glasbenih šol, ki prav vse s svojim visoko kvalitetnim delom in uspehi predstavljajo unikum v Evropski uniji. Lahko se pohvalimo z dobro organizirano in razvejeno mrežo glasbenih šol. V glasbene šole je vključenih preko 14% vse osnovnošolske populacije. Otrokom in mladini nudijo visoko stopnjo kvalitetne glasbene vzgoje, na to smo lahko ponosni. Sodobne raziskave kažejo, da učenci, ki obiskujejo glasbeno šolo, dosegajo mnogo boljše rezultate na področju bralne pismenosti in matematike, ter še na mnogih drugih področjih. Naša skupna naloga za bodoče je ne le ohranitev obstoječega stanja, temveč in predvsem skrb za nadaljnji razvoj, vsak na svojem področju in po svojih močeh. Država mora skrbeti za materialno podporo izvedbe programa, lokalna skupnost kot ustanoviteljica šole pa za zagotavljanje čim boljših materialnih pogojev za nemoteno in kvalitetno delo. Naloga zaposlenih na šoli bo tudi v prihodnje, mladim z veliko odgovornostjo širiti glasbeno znanje, predvsem pa zbujati in gojiti ljubezen do glasbe ter sočloveka in jih na ta način duhovno bogatiti. In glasbena šola Radovljica to počne že 60 let. Skrbi za talentirane mlade, ki želi nekaj več na področju glasbene umetnosti. V imenu ministrstva in v svojem imenu iskrene čestitke in zahvala vsem, ki ste na tej 60-letni poti pomagali in dvignili glasbeno šolo Radovljica na nivo odlične šole. V želji in hkrati obvezu po odličnem sodelovanju tudi v prihodnje vam želim lepo praznovanje. Najlepša hvala, gospod Mohorčič. Veš, Katja, jaz sem tudi razmišljal, če si ti podelila nek spomin, ti jaz lahko tudi enega svojega pojem. Zelo lep spomin, ki ga imam na glasbeno šolo. V bistvu so to 3 besede, ki se najbolj spomnim na glasbeno šolo, ki so bile vekomaj napisane v moji glasbeni knjižci. Vadi, vadi, vadi. Naslednji orkester, ki sedaj prihaja, je ravno kitarski, ampak ti si igral kitaro, ne? Ja, jaz v bistvu sem bil eden od ustanovnih članov tega orkestra, tako da so v bistvu to vse moji otroci. Opa, a ti pogrešaš svoj orkester? V bistvu zelo ga pogrešam. Ej, sam se nikoli ne veš, mogoče pa kdaj še zaigral z njimi. A bi ti sploh še znal kaj zašpilati? Ja, bi mogel vaditi. Ja, mogoče pa pejt vaditi. Okay.
Ker zdaj mene veseli napoved kitarskega orkestra, glasbene šole Radovljica in solistke Simone Vodopivec, Franko, kdo je ne pozna, Simona H2O, Marija von Trapp, Dona iz Mame Mije, pa tudi glasbena pedagoginja, solo pevka, ustvarjalka projektov, zaradi katerih ne boli glava le nje, ampak tudi njenega moža. Dirigent Zoran Kaličanin.
dark
Going up the skyway, there's a rainbow highway to be found, leading from your window pane to the place behind the sun, just a step beyond the rain. Somewhere over the rainbow, way up high, there's a land that I heard of once in a lullaby. Somewhere over the rainbow, skies are blue, and the dreams that you dare to dream really do come true. Someday I'll wish upon a star and wake up where the clouds are far behind me, where troubles melt like lemon drops away above the chimney tops. That's where you find me. Somewhere over the rainbow, bluebirds fly, birds fly over the rainbow. Why then, oh why can't I? Someday I'll wish upon a star and wake up where the clouds are far behind me, where troubles melt like lemon drops away above the chimney tops. That's where you find me. Somewhere over the rainbow, bluebirds fly, birds fly over the rainbow. Why then, oh why can't I? Wow, nice. Ti pa znaš zaigrati na te prave strune. Šestih je, na tiste sem zaigral, jaz sem že bil kasno. Je bi te mogla napovedati kot solista, Nate Schmidt, improvizator, komik, stand-upper. Wow, Jaz sem sam nec in tle sem se sedel in načutilo z mojimi strčki eno. a si pomahal? Ja, sem pomahal. Ok, ampak gremo naprej. Nismo še čist pri koncu, en orkester nam še ostane, to je pihalni orkester, ampak še prej imamo eno posebno točko. Na solo trobenti bo skladbo Moja pot zaigral Stanko Praprotnik, ki je odličen glasbenik, 30 let tudi član orkestra RTV Slovenija, ravno letos je šel v pokoj, 55 let je tudi član Glasbene šole Radovljica, kar je v bistvu skoraj od začetka, tako da mu prisluhnimo.
jubilej je bil skrbno načrtovan in zelo dobro zrežiran. Tako, za konec nam ostane še en orkester, to je pihalni orkester Glasbene šole Radovljica z dirigentom Dejanom Rihtaričem in številnimi solisti. Rahaela Češarek, učenka fagota iz 4. razreda, zlata in srebrna na državnem tekmovanju, prva na mednarodnem tekmovanju, bronasta na svirelu. Peter Franc Letonja, učenec 6. razreda klarineta, velikokrat nastopa v duetu s harmonikarjem Luko Kalito in na svirelu sta letos osvojila zlato plaketo. In Neja Anderle na saksofonu. Na državnem tekmovanju je osvojila zlato plaketo in prvo nagrado. Na mednarodnih tekmovanjih Emona in svirel pa tudi zlati plaketi. Jure Valjavec igral je pri različnih ansamblih in orkestrih. Gašpar je ansambl Grega Avsenika, Gregori, Veseli Begunčani, član Beat Banga. Pravi, da je zanj dobra glasba tista, ki je odigrana z jajci. Danes je tudi tonski mojster prireditve in skrbi za dober zvok. Med solisti tudi z veseljem pozdravljam Sašo Avsenik, ki je v narodno-zabavnem glasbenem prostoru že dobro znano ime in v zadnjih letih je svojim ansamblom resno upozoril nase tako v Sloveniji kot tudi v tujini. Glasbeno pot je začel pri 16 in ne pri narodno-zabavnem ansamblu, temveč kot bobnar v manjši rock zasedbi, vendar je že po enem letu presedlal na narodno-zabavno glasbo. Kot prvo bodo zaigrali skladbo z naslovom Po stopinjah časa v 3 stavkih. Avtor Aleksandar Čončjo je posvetil prav 60. obletnici naše glasbene šole in danes bo krstno izvedena.
tako, to je skoraj to. Preden pa se še dokončno poslovimo, vabim na oder predsednika Zveze glasbenih šol Slovenije, Borisa Štiha, da čestita vsem zaslužnim za ta čudovit večer in za 60 let. Ja, potem je tako čustveno odigranem Avseniku Stirčku je pravzaprav vsaka beseda odveč. Najprej bi želel resnično iz srca, da še enkrat vsem nastopajočim glasno zaploskamo za to izvrstno izveden koncert. Iskreno lepo zdrav v mojem imenu in v imenu Zveze slovenskih glasbenih šol, vsem učenkam in učencem, staršem, kolegicam, učiteljicam in učiteljem, gospodu ravnatelju, visokim gostjem, županoma. Ne morem drugače, kot da resnično sem ganjen ob tem čudovitem večeru in verjamem in prepričan sem, da sled, ki jo pušča glasbena šola Radovljica za sabo, je tako globoka, da je niti veter časa ne bo mogel zabrisati. Da pa je temu tako, pa gre zagotovo velika zahvala vsem dosedanjem in sedanjim županom in vsem občinskim svetnikom, da so znali prepoznati pomembnost tovrstnega izobraževanja za širšo lokalno skupnost in jo tudi temu primerno podpirati. Naj pa povem, da ob letošnjih kar precejšnjih obletnicah glasbenih šol, jubilejnih obletnicah, poteka v Sloveniji tudi ena zelo pomembna obletnica, in sicer 200 let javnega glasbenega šolstva. 1816 je v Ljubljani bila ustanovljena prva javna glasbena šola in Zveza slovenskih glasbenih šol že celo leto vodi različne aktivnosti za obeležitev tega dogodka in verjamem, da bomo tudi s pomočjo Glasbene šole Radovljice izpeljali vse dogodke do konca šolskega leta na najvišjem, do konca tega koledarskega leta na najvišjem nivoju. Še enkrat iskrene čestitke, želim vam še vnaprej veliko uspehov, predvsem pa, da bi bili tudi v bodoče tako prepoznavni v slovenskem glasbenem prostoru. Vse dobro. Tako, zdaj bi pa povabil, če je še kdo tukaj med vami, ki bi rad čestital glasbeni šoli za ta jubilej, naj se nam kar pridruži tukaj na odru. Če je še kdo? Ne? Ben ne bo? Ja. No, sem vedel, da bo. Vi pa ste? Ravnateljica Glasbene šole Kranj. In bi najprej seveda čestitala za čudovit koncert, ki ga je Glasbena šola Radovljica pripravila ob svoji 60. obletnici. Hkrati pa bi v imenu glasbenih šol Gorenjske, ki jo poleg Radovljice sestavljamo še Jesenice, Kranj, Škofja Loka in Tržič, ravnatelju iskreno čestitala in celi šoli tudi v bodoče zaželela čim bolj muzikalnih dni. Če boste delali tako, kot ste pokazali danes, verjamem, da bo vsem prav lepo. V imenu Glasbene šole Kamnik bi čestitala vsem nastopajočim mentorjem in seveda Glasbeni šoli Radovljica v celoti na naslednjih 60 let. Poleg.
bi rada se zahvalila za čudovit večer vsem izvajalcem in seveda zelo lep, čudovit, doživet večer. Predvsem bi pa rada v imenu Festivala Radovljica se zahvalila in čestitala ob 60-letnici, saj smo vedno dobrodošli v Glasbeni šoli Radovljica in mislim, da bo tako tudi naprej. Torej, iskrene čestitke za lep večer. In zdaj povabimo v dvorano še enkrat vse dirigente nocojšnjega večera in vse soliste. Prosim, da se nam pridružijo dirigenti Peter Avšič, Gašper Primožič, Zoran Kaličanin, kar izvolite. Lahko tudi gor, lahko spode, kjer najdete prostor. Dejan Richterič. In soliste nekdanje učence Mateja Bajc. Blaž Trček. Simona Vodopilec Franko. Stanko Praprotnik. Jure Valjavec. In Sašo Avsenik. In soliste sedanje učence Lenart Prek, Mojca Hrast, Rafaela Češarek, Peter Franc Letonja, Neja Anderle, poleg aplavza si zaslužijo tudi cvetje. Kar izvolite, mladi učenci Glasbene šole Radovljica. Hvala vsem, ki ste prišli na rojstni dan, na tale glasbeni rojstni dan. Prav ponosni smo na 60-letno tradicijo Glasbene šole Radovljica, na njeno prehojeno pot, na vse učence, glasbenike, ki so išli iz nje in tiste, ki še bodo. Hvala Glasbena šola, da si nam pokazala svoj nasmejan praznični obraz na vseh koncertih v tem jubilejnem letu, ne le danes na tem slavnostnem koncertu. Tako, dajte en velik aplavz še vam, ki ste prišli danes in naredili ta čudovit večer. Najlepša vam hvala. Hvala tudi tebi, Nejc, prav prijetna družba si bil. Ne, hvala tebi, Kadja, ti zla tudi kar okej. Ne, se hecam, odlična si bila, najlepša hvala. Zdaj pa še enkrat hvala, res, še na naslednjih 60 let. Sej veste pa, kaj pride, ko smo vsi veseli in dobre volje. 1, 2...
enkrat, hvala lepa in lahko noč. In še na naslednjih 60